Če bi radi povečali število ogledov in naročnikov na YouTube, potem se prijavite na brezplačni webinar, ki ga organiziram to sredo. Če me še ne poznate, sem svetovalec za YouTube klientov po vsem svetu. Svetoval sem tudi Klemu Zakoni in Modrijanu. Prijavite se spodaj na brezplačni webinar o povečanju števila ogledov in naročnikov na YouTube.